Besedo ima Robert Polnar, pripravi naj se Zmago Jelinčič Plemeniti. Izvolite. Hvala za besedo, gospod podpredsednik. Gospe poslanke, gospodje poslanci. Nikoli v nobeni državi, tudi v najnormalnejših okoliščinah, ni zahteva po izglasovanju nezaupnice vladi majhen politični dogodek. Prav gotovo gre za vnašanje novega elementa v politično življenje države, tako bi vsaj moralo biti. Toda ali temu lahko pritrdimo po načinu, kako so v nezaupnici eksplicirani problemi, po konsekvencah, ki so predlagane in po ukrepih, ki bi Državnem zboru je malo poslancev, ki ne sprejemajo vloge odvečnih. Večina se jih v takem nesmiselnem položaju briga samo za svojo politično figuro. Vsak žlabudravec je prepričan, da postane velik politik, kadar izusti, da je politika vodena samo z razlogi moči in da jo zanima samo uspeh v boju za oblast. Makiavelizem zreduciran na strankarsko disciplino. Poslušnost je postala edina politična volja in njena edina moč. O vseh temah se razpravlja kot o vprašanju zvestobe, kot o opravljanju izpitov za strankarske igre. V razpravah se legitimirata zvestoba, ne pa poslančeva osebnost, strankarska pripadnost, ne pa poslančev odnos do domovine in do države. Jaz sem poslanec na popolnoma drugačen način. Svoje delo cenim, resno ga jemljem, ker se mi zdi pomembno. Politiko razumem v aristotelovskem smislu. Za mene politika ni prevara, ni zvijačnost. Za mene je politika obče dobro, posvečenost, kompetentnost in predvsem velika odgovornost. Imam moč javno povedati, kar mislim, brez strahu pred posledicami. V tem smislu se ne bojim nikogar. Vsakomur se lahko pogovarjam, toda v svojih stališčih sem neomajen. Pa koliko biti pravi človek je kratkega veka. Traja samo dokler smo živi. Vem, da se mnogi z menoj ne strinjajo, pa tudi, da grem marsikomu na živce. Toda to je legitimno v demokratični družbi in pravzaprav sploh ni težava, če vse neusklajenosti ostanejo v okvirih normalne demokratične razprave. Dobre alternative ni. Vprašanje je samo, ali je alternativa slabša ali pa enakovredna. V naši državi so se že dogajale absurdne stvari, naperjene proti zdravemu razumu. Toda, da bomo padli tako nizko, ta mera in količina absurda pri vsem tem, to je resnično presenetljivo. Predlagatelji nezaupnice, neustrašno načelni, kot jih je Bog dal, mahajo s starimi floskulami in rogovilijo, da se bodo vrnili na oblast, računajoč na kratko pomnjenje slovenske tihe večine. Prav, taktika je moderno rečeno legitimna. V politično-ekonomskem položaju temelji opozicijska politika na dveh podmenah. Na ideologiji demoniziranja realnosti in na prodajanju politike ekonomske in epidemiološke brezizhodnosti. Vse skupaj garnirano z velikimi besedami, tako velikimi, da jih že pajkova mreža prestreže. K temeljem brezsramne kratkonogosti laži sodi prepričanje, da slovenski ljudje ne mislijo in da so do konca poneumljeni. Kot da je Republika Slovenija neozdravljiva balkanska parohija, v kateri lahko folklorne mentalitete nadvladajo državljansko logiko. V resnici seveda ni tako. Slovenska država s svojimi inštitucijami ima svojo zgodovino, tradicijo in integriteto. Vsakogar od nas posebej. Slovenci smo izgrajevali lastno državnost in njene atribute ne le v samostojni državi, ampak že veliko prej v federativni Jugoslaviji, še zlasti po sprejetju ustave leta 1974. Zato je Slovenska republika
Preveč trden organizacijski sistem, ki deluje po svojih notranjih zakonitostih, da bi bilo mogoče spodnesti njegove ustavne temelje kateremkoli posamezniku in njegovim ad latusom. Ljudje, ki trdijo nasprotno, morajo družbene strukture, tehnološke, ekonomske, socialne, miselne strukture osiromašiti na raven najbolj preproste primitivnosti, na tisto skrčeno kompleksnost, ki jo oni sami edino razumejo in ki je pogoj, da bodo oni tisti, ki bodo vladali, ne pa kdo drugi. Veliki Danilo Kiš, brezčasen po svoji besedni umetnosti, zagotovo pa največji ironizator uporabil svojo priljubljeno nadrealistično krilatico. Res je, kar pravite, in sloni so nalezljivi. V Sloveniji je vse zdrobljeno, pretvorjeno v zgode in epizode, v delovanje različnih interesnih skupin, znotraj katerih tekmujejo posamezniki vsak za svoj račun. Ni nobenih drugih meril in nobenih drugih ciljev. Samo še trivialne fraze se prikazujejo kot nacionalno upanje, zato da bi se izigrala globina politike in pomen njene vloge. To je obnašanje cinične in provincialno nemarne samozadostnosti, takšne, ki je sama sebi vselej in povsod začetek in konec. Gospe in gospodje, svobodna beseda je sol demokracije. V demokraciji svobodni besedi pretijo številne nevarnosti. Za dober govor je nujna svoboda izražanja. Toda tam, kjer je vse mogoče javno povedati, beseda hitro devalvira in propade. Vsake toliko jo zamenja strupena antibeseda. Antibeseda je beseda, kateri so odvzeti estetika, etika in smisel. Antibeseda je nelepa, nepoštena in po svojem bistvu neumna. Je znamenje nespoštovanja poslušalcev in samega sebe, je sramotna in nedopustna. Za vodilno pojočo travico nezaupnice se je prijavil osebek, ki je v nacionalni politiki najpristnejši eksempel antibesede. Posameznik, ki ima nespregledljive težave z artikulacijo lastnih misli. Spoštovani gospod Polnar, kolegi poslanci, prosim vas, da na podlagi tretjega odstavka 75. člena poslovnika ne motite govornika, ko govori. Hvala lepa. Hvala za intervencijo, gospod podpredsednik. Lahko govorijo, kar hočejo, mene ne morejo zmotiti. Posameznik torej, ki ima nespregledljive težave z artikulacijo lastnih misli, in obupno skromen izrazni register. Posameznik, čigar imaginacijsko obzorje je tako mizerno, da bi se nad njim razjokali tudi njegovi najzvestejši privrženci, če bi kaj takega sploh obstajalo. Posameznik, čigar ambicija stokratno presega njegove intelektualne in siceršnje sposobnosti. Človek je poln nekakšnih skrajno antiduhovitih domislic, v katerih pa očitno uživa, kakor ambiciozen šolar, ki se pripravlja na razredno proslavo. In s tako psihoidentiteto kanijo vrli predlagatelji izboljševati nič več in nič manj kot mednarodni ugled Slovenije. Lepo. Pomislimo pa pri tem na nepredstavljive burleske, ki jih je aktivist v tandemu s takratno načelnico generalštaba uprizarjal pred dvema letoma znotraj enega ključnih državnih podsistemov Slovenske vojske. Opozicijski bes zaradi tega, ker je vodilno vlogo v koaliciji prevzela stranka z daleč največ poslanci v parlamentu, se je razklobuštral do nekoherentnosti in zdaj kaže, da nas nezadržno nese proti naslednjim izbruhom fanatizma in obsedenosti. Različne oblike fanatizma rastejo iz radikalne preobrazbe pozitivnih občutkov predanosti in prepričanja in se izražajo v skrajni nestrpnosti in negativnem odnosu fanatikov do drugih ljudi in do lastnih naravnih potreb. V resnici pa je to zgodba o samoslepilu, odtujenosti, eksistencialni brezciljnosti
in temeljnemu nespoštovanju do vsega, začenši s samim seboj. Vsaka artikulirana kritika oblasti bi morala kazati na diskrepanco med volilnim izidom in doseženimi učinki, ne pa da temelji na srditem podcenjevanju volilnega izida in posmehljivem zanikanju kakršnihkoli učinkov. Politični prostor v Sloveniji je postal talec neusmiljenih abderitskih vojn, ki so razklale državo v dva bloka, da bi jo bilo mogoče snubiti ali prezreti, kot pač veleva trenutno razpoloženje političnih strategov. Reformistični duh ne miruje, enako kot njegova politlingvistična pedagogika. To se potrjuje v dejstvu, da recesijska in epidemična psihoza povzročata stihijsko opozicioniranje na originalno dekadentne načine. Človeka v resnici napolni malodušje, kadar začnejo krasnoumiti ljudje, ki se ne zavedajo svojih omejitev, korenjaki katerih ambicije večkratno presegajo njihove sposobnosti. In morda še nikoli, tako kot danes, nismo doživeli, da se neumni brezsramneje postavljajo s pametjo, lažnivi z resnicoljubnostjo, delomrzni z marljivostjo, strahopetni s hrabrostjo in bankrotirani s poslovnostjo. Gospe in gospodje, malo kaj tako poneumlja ljudi kakor mržnja. Mržnja paralizira duha in zatira ustvarjalnost, zato ker se človek, ki mrzi, počuti varno samo znotraj tistega, kar mu je poznano, in samo s tistimi ljudmi, ki so mu podobni. Zato mržnja sama po sebi ni naravno niti zaželjeno stanje človeškega duha, marveč patološki pojav, ki se ga najlažje izzove s strahom. Dobičkarji mržnje zato pri ljudeh vedno najprej razširjajo strah, ki popolnoma izničuje in odpravlja posamezne plemenite človeške lastnosti, vse do sposobnosti sočutja in do razumnosti. Neumnost in mržnja se medsebojno silno privlačita. Kadar pa se objameta in prepleteta, je nemogoče razpoznati, ali se nekdo predaja mržnji in ji naseda zato, ker je neumen, ali pa mu je mržnja skalila in zadušila vse, kar je v njem človeškega, tudi razum. Ob tem ne gre spregledati, da so ljudje sposobni iskreno vzljubiti svojo mržnjo in jo vgraditi v svojo identiteto. Predvsem pa ne smemo spregledati, kadar prevladata mržnja in neumnost, takrat padajo glave. Slaba je tolažba, da mržnja izčrpava ljudi in prej ali slej mine, zato ker neumnost sama po sebi ne mine nikdar, ima pa glasovalno pravico. Res pa je tudi, da so oblastne deviacije in izgubljene priložnosti zelo rade tudi izmišljije, nestvarna, prenapihnjena pričakovanja. Še posebej so se zato razbohotile v epidemijskih, spreobrnjevalskih časih, ko neomajno in stremljivo pleme zamorjencev po dolgem in počes razlaga krivičnosti tega sveta. Zakaj vse, da so ob vseh svojih sposobnostih in zaslužnostih prikrajšani? In kolikšne žrtve, da so? Samostojna država pa se zmeraj bolj spreminja v peskovnik. V peskovnik zafnanih dušebrižnic, kovancev, vsakovrstnih hrupnih zaslužnežev, zakasnelih herojev in moralističnih pofuknjnov. Naj se mi beseda oprosti, ampak primernejše ne najdem. Politika izpolnjuje svojo vlogo samo takrat, kadar je laboratorij človeških dejanj, v katerem se nič ne ponavlja, v katerem se zamisli preverjajo na nepovraten način, neizogibno in z nepredvidljivimi posledicami. Načrtovano in nenačrtovano delujeta skupaj, istočasno in neustavljivo. Tak je naš svet. Na tak način bivamo in uresničujemo svoje cilje. Tako se spoprijemamo s pomembnimi zagonetkami svojega obstajanja in delovnimi odgovori nanje.
Smisel vseh strasti je, da nekoč otopijo. Tako kot je usoda vsakega fanatizma, da na koncu samega sebe preigra. Razumnost, večna, tiha in potrpežljiva, lahko počaka in vztraja. Pogosto, ko drugi pijani besnijo, mora obmolkniti in molčati. Toda njen čas pride. Zmerom znova pride. Nezaupnica, tako kot je zamišljena in predstavljena, je najostudnejša orgija vulgarne diskreditacije političnega prostora. Zgolj še ena priložnost za Noetovo barko zagovornikov ploščate zemlje. Edino, kar je pri tem možno narediti, je ohraniti zdrav razum, osebno mero človekoljubja in se zoperstaviti. To je edino umno v vsem tem brezumju, to je edino humano v tem totalnem poživinjenju. Hvala lepa. Hvala lepa. Besede ima